Jaz je peto sredino. Sam sem 3x3 Ljubljana Challenger. Prvo bi se rad zahvalil trgovini Gross Basket za ta izjemen ambijent, v katerem bo potekala novinarska konferenca. V nedeljo se je s finalnim turnirjem na Pogačarjevem trgu zaključila 14. sezona državnega prvenstva v košarki 3x3. Zdaj pa so vse oči uprte v naslednji dogodek 3x3 in sicer na prvi turnir serije Challenger na naših tleh. Ta turnir se bo dogajal 18. in 19. avgusta na Kongresnem trgu v Ljubljani. Predstavilo se bo 16 ekip, med katerimi tudi 5 slovenskih. Najprej bi rad dal besedo predstavnikom Košarkarske zveze, organizatorjem in potem tudi seveda košarkarjem. Aleš Križnar, Samsung državno prvenstvo je vsako leto bolj popularno, dobro delo organizacije teh prvenstv je opazila tudi FIBA, ki je Sloveniji dodelila turnir serije Challenger. Kaj to dejansko pomeni za Košarkarsko zvezo Slovenije? Ja, lepo pozdravljen. Jaz bi tudi najprej izkoristil in se zahvalil vsem ekipam in pa igralcem za odlične predstave v državnem prvenstvu. In pa seveda tudi vse pohvale organizatorje na vse zadnje, dolgoletnemu partnerju Extreme, še posebej Simonu in njegovi ekipi za vsako leto nadgradnjo in pa seveda za top izvedbo državnega prvenstva. Tako da Simon, še uradno hvala lepa. Lepo odgovor, za KZS je absolutno 3x3 segment košarke, na katerega damo kar velik poudarek, še posebej v zadnjih letih. Ga dejansko jemljamo zelo resno, kar mogoče tudi vpliva tudi delno na to, da smo vključili kljub mladosti, če tako rečemo, enega izmed večjih strokovnjakov 3x3, ne samo na naših tleh, ampak tudi v Evropi. Matica Vidica, ki resnično oddela fenomenalno delo za celoten segment, ne samo v sklopu suporta državnemu prvenstvu, ampak seveda tudi na nivoju Košarkarske zveze in pa vseh reprezentanc, tako da tudi Matic, iskrena hvala. Košarkarska zveza je, bi si upal trditi, ena izmed najbolj prepoznavnih v Evropi, če ne na svetu, kjer se več kot odlično dela na področju 3x3. Če se ne motim, smo imeli ena izmed prvih, če ne prvo državno prvenstvo na svetu. Imeli smo tudi leta 2011, mislim, da prvo uradno FIBA evropsko prvenstvo, da ne govorim o vseh rezultatih naših ekip, in pa konec konca tudi vseh posameznikov, kaj pomenijo v Evropi in pa v svetu. Tako da dejansko je velik poudarek na 3x3, s tem pa še toliko večje breme, če tako rečemo, za Košarkarsko zvezo, glede na to, da je postal tudi olimpijski šport. Če se pa obrnemo na Challenger, je pa tudi eden izmed razlogov, zakaj smo ga dobili ali pa zakaj smo se sploh odločili, da ga poskušamo dobiti, je to, da bi lahko tudi našim ekipam omogočili nastop ali pa boje pod košarkarskimi igrišči z najboljšimi ekipami na domačih tleh, pred domačimi gledalci. In to, da smo dejansko uspeli dobiti v Ljubljano in pa v Slovenijo tak dogodek, medtem ko mislim, da vsi poznate, kakšna mesta dobivajo serije Challenger, Masters in podobno v svetu, da to dobimo eno veliko priznanje za nas, za upravljeno vso delo v preteklosti in pa seveda, da bomo tudi v prihodnosti gradili tako na reprezentančnem nivoju kot na mednarodnih turnirjih, absolutno pa ne bomo zanemarali državnega prvenstva. Hvala.
Reš, hvala. Matic, Vidic, državno prvenstvo je že kar zelo uveljavljeno tekmovanje v Sloveniji, v košarki 3x3. Zanima me, kakšni so občutki in kako ste pripravljeni na FIBA Challenger, ki bo prvič pri nas? Ja, najprej hvala vsem, da ste se tukaj udeležili tiskovne konference. Lepo zdrav z moje strani. Državno prvenstvo za nami, ja, že 14. zaporedno. Veseli me dejstvo, da se iz leta v leto povečuje število predvsem mladih ekip. Letos je bilo v finalu eno precejšno presenečenje, ko je ekipa Logatca premagala v finalu najprej, oziroma v finalu Pirana, še predtem pa Kranj, to sta dve ekipi, ki sta v tem trenutku med šest na svetu, kar dokazuje še enkrat več, da se pač pri nas igra dobra košarka 3x3. Sama organizacija je bila tečena, nekih velikih problemov ni bilo, ravno tako pa nadaljujemo tudi z pripravami na Challenger. Moram reči, da sem izjemno vesel, da smo našim ekipam uspelo omogočati borbe, tako kot je Želeš rekel, na domačih tleh, pred domačimi navijači, da citiram Menso, da odprej, da se mu ni treba en dan voziti, ampak da lahko pride čez eno urca ali pa čez pol urca na igrišče pred domačimi navijači in da bojo res, upam, da vrhunske borbe in organizacija bo taka, kot mora biti, ker bom rekel, se vsi trudimo. Matic, hvala. Simon Rožnik, na ljubljanskih ulicah bomo videli nekatere najboljše ekipe na svetu. Gotovo se tega vsi skupaj veselimo, pa me zanima z tvoje strani, kako je glede organizacije in kaj ti pričakuješ od tega turnirja. Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Najprej bi povedal pač vsem, se zahvalil na vsem ekipam, ki so se udeležile tudi državnega prvenstva. Le to je nek temelj košarke 3x3, vemo vsi, da smo 2004 začeli z državnim prvenstvom skupaj s Košarkarsko zvezo in prav zaradi tega smo trenutno, imamo med 10 ekip, 3 slovenske ekipe na svetu. Kar pa pričakujemo Challengerje, pa to prvič ga delamo. Vreme nam ni naklonjeno, sobota je malo slabša, upam, da vam bomo lahko prikazali res spektakel na Kongresnem trgu. Kongresni trg je res narejen za športne evente s pogledom na Ljubljanski grad. Velika podpora imamo mestne občine Ljubljana in poskušamo narediti res event, da bomo drugo leto še ga nadgradili skupaj z našimi sponzori. Imamo dobre ekipe, Matice je rekel, da so res da je res vrhunsko 16 vrhunskih ekip. 5 slovenskih, to je fajn, ker bomo si rating dvignali, videli bomo 3 naše najboljše, tudi na domačih tleh, predvsem Ljubljano, ki zdaj večino potuje po svetu, pa kar je prav. Predvsem delamo za gledalce, nočno spektakel, imeli bomo super spremljalni program, tako da lepo vsi vabljeni, tudi fancono bomo organizirali, tako da se bo za vsazga, se bo najdel kanček stvari, ki mu bo luštna, ki mu bo ustrezala. Predvsem pa hočemo narediti spektakel, da bodo drug let se sponzori borili za nas, da pridejo zraven. Simon, hvala. Bomo predali besedo še košarkarjem, pa bom kar začel Jasmin Hercegovac. Ekipa 3x3 Ljubljana letos res ima že do sedaj zelo uspešno sezono. Osvojili ste Masters v Kanadi, bili ste drugi na Mastersu v Pragi. Kakšne so vaše pričakovanja na tem Challengerju? Kako se pripravljate na njem? Prvo, lep pozdrav vsem. Prvo bi se zahvalil Zvezi pa Simonu, ki že toliko let organizirajo 3x3 tekmovanje, ker brez tega tudi nas ne bi bilo tam, kjer smo in ne bi bilo teh uspehov. Definitivno smo zelo veseli, da bo ta turnir na domačih tleh, ker tako kot je meni se že povedal, teh potovanj pa tega imamo mi tudi že malo zadostne, tako da bo doma kar fajn igrat, ne, sploh pred domačo publiko. In nekak je bil že čas, ne, in to je super in se temu veselimo. Posebnih priprav ni, ko vsak turnir bo pa malo drugačen naboj, ne, ker bo na domači tle, tako da super, to je to. Super, jaz mi hvala. Mike Lyle, once again, welcome from Basketball Federation of Slovenia. Thank you. Slovenia. I would hope you would like it here so far. As I understand, you came here just a few days ago. My question to you.
I love it here. The city is beautiful. We got here a couple days ago, so my brother and I, we've had a chance to explore a little bit, and that's been great. Absolutely love the city. As far as the expectations, I expect it to be very good competition. You know, our team is new to 3-on-3, but we love it, and we're just really, really excited about it. I know some of the teams here, and so I know the competition will be stiff. We've played these guys recently, and so you know, yeah, we're just excited to get it on and to you know, see a good turnout with the fans, and you know, I just know that the atmosphere will be great, and we're very excited about it. Yeah, yeah. Once again, welcome, and thanks a lot. Thank you, thank you. Mensud Julević, ekipa 3x3 Kranj je osvojila 5. mesto na Kapučanu državnem prvenstvu. Kako se vi pripravljate na challenger in kje vi vidite svoje možnosti na tem prvenstvu? Lepo zato z moje strani. Ja, 3. mesto na državnem prvenstvu za nas vsekakor ni uspeh. Smo pa veseli, da se tudi druge ekipe nadejajo uspehu, ne samo tiste tri, ne, ki pravijo, da izstopamo. Ne. To daleč ni res. Ne. Mi se vedno, tudi še posebej z našimi ekipami, zelo, zelo namatramo. Ne. Na Challengerju so priprave tako, kot na vsak prejšnji turnir. Naše ambicije niso nič, čisto nič drugačne od drugih ekip. Ciljamo na prvo mesto, tako kot vsi. Ne. Denarni sklad je 10.000 evrov za ekipe, 10.000 dolarjev za ekipe, tako da to je že kar velik zalogaj za Slovenijo, ker smo dost pač majhna država, majhen trg. Potrebovali bi pa mogoče še kanček več, da bi res naredili mogoče streho nad igriščem. Ne. Prosim. Kako so pa potekala pogajanja, da ste ta turnir lahko sploh pripeljali v Slovenijo, Ljubljano je pomagalo tudi to, da so naši fanti tako uspešni na svetovni skali, da so bila vrata odprta? Seveda. Jaz moram reči, no, da nas FIBA kar snubi že par let, da organiziramo ta challenger v Ljubljani. Leto smo se pač odločili, da zagrizamo v to, ker je res zadnji čas, ker morate vedeti, da vsa glavna mesta se kandidirajo za take turnirje in tam so denar, pač ni problem, problem je bolj organizacija in zdaj upamo na tradicijo in da bojo spoznali pač, da res dobro delamo in drugače pa sigurno uspehi slovenskih ekip so pripomogli k prepoznavnosti nas, tako kot mi, ki smo jih pač čez leta naredili, tako da en z drugim, ja, sigurno. Tle mogoče velja samo še dodati, da je lansko leto bilo 22 challengerov, letos jih je 14, kar pomeni, da je FIBA skrčila zadevo praktično na pol, dodala dve novi mesti, tako da polovica lanskih mest je ostala, Berlin pa Ljubljana smo novi, kar pomeni znak zaupanja oziroma pa spoštovanja in tudi jaz verjamem, da bo zadeva na nivoju. Še kakšno vprašanje? V nasprotnem, če ni, se zahvaljujem vsem za današnjo udeležbo. Ekipam želimo veliko uspeha, organizatorjem pa, da bi vreme zaslužilo. Da bomo ne delali. Hvala, once again, thank you. We wish your team and all the other teams a lot of success at this challenge. Thank you. Pa še malo prigrizka bi zdaj. Ja, prigrizek še pride, tako. Ampak to je na koncu konca. Okay. This is it. That works.